Mislim, da je svet lepši zato, ker Tomo Lavrič obstaja. To tudi kompliment za Lavriča, ker če bi ga ta slovenska kulturna in tudi politična pa javna gnojnica, da ne rečem sodrga, preveč hvalila, bi bilo to že zelo sumljivo. Tomo je sposoben narediti naslovnico čez noč. Da smo lahko spremenili temo naslovnice in če pač ni šlo za neko tehniko barvanja, skratka, če smo mičko poenostavili zadeve in barvo potem na računalniku, je lahko naslovnica nastala, ja, čez noč. Poleg tega, da je izvrsten oziroma mogoče celo najboljši risar med stripovskimi avtori pri nas, tudi en izmed najboljših scenaristov in celo med tudi filmskimi scenaristi v Sloveniji, to bi si upotrebiti, uravnoteženo uporablja besedo in sliko. Njegove zgodbe od začetka pa do konca zdržijo. Tu je Lavrič nadmašil, da uporabim grozen jugonostalgičen izraz, ne, tako rekoč vse sodobnike, absolutno. Ne. Tomaž Lavrič funkcionira bilo gdje da ga stavite, jer je to neklasični pripovjedni zanat koji nije opsjednut svojom slovenskošću, nego koristi taj zanat da priča slovenske teme razumljive svima. Radi slovenske probleme s jednim štihom, malo evropskog štiha, malo hollywoodskog štiha. To što on priča je vrlo prijemčivo. Rad bi vam pokazal zadnji album, v katerem je objavljen Tomaž Lavrič, njegov strip. To je francoski strip serial Dekalog. Risal ga je 10 različnih risarjev in četrti del je risal tudi Tomaž Lavrič. Kadriranje, kot rečeno, mislim, filmski postopki, ki jih poznamo, ne, ki so zadovoljni stripski postopki. Strip je toliko star zgodovinsko kot film. Ne. To je pri Lavriču, rekel bi, pripeljano v slovenski grafični pripovedi stripu do vrhunca seveda in se absolutno lahko meri z najboljšimi slovenskimi filmi, ki so seveda zelo redki, a ne? Se pa vidi, da je on po stil informaciji akademik. Vidi se učenje, kompozicije, občutek za prostor, vse to in to je tist presežek po moje. Svojega stila. To bo zvenja mogoče malo čudno, ampak on dejansko se lahko prevevi praktično v katerokoli stil. Vsaj ta občutek sem jaz dobil. Ne govori nekaj, kar se je zgodil samo njemu, ampak nekaj, kar se bi lahko zgodil vsem. Sreča sem se bistveno kasneje, se pravi tik pred tem, ko sem začel snemati svoj film. Ne. In na strani 700 so predstavljene bosanske basni našega avtorja Tomaža Lavriča, kar lahko rečemo, da je zelo velik uspeh, pravzaprav velika čast, ker tukaj v tej knjigi je pravzaprav pregled celotnega stripa, odkar se je začel risati pa do lanskega leta. Ko znam kar nekaj Lavričevih stripov, moj najljubši so bosanske basni. Iz enega preprostega razloga ne mislim, da so kaj boljše kot ostali njegovi stripi, vse je vrhunsko, ampak tam mogoče sem pomislila, da mu mogoče še celo večje srce kot ima talent, če je to možno.
I za to Tomažu Lavriću, ono, kapa dole.